Delo in ne dovolim, da se spreminja. Potem drame niso igrali, uprizorili so pa potem po padcu diktatorja Todorja Živkova in so jo igrali v dveh gledališčih, v Sofiji in v Burgasu na Črnem morju. In takrat sem zvedel, kaj se je pravzaprav zgodilo. Zet Todorja Živkova, diktatorja Živkova, partijskega sekretarja in predsednika republike in tako naprej, je bil kulturni minister, ki je bil zelo nepriljubljen in se je vtikoval v vse gledališke repertoarje, v vse časopise in tako naprej. Hkrati se je pa vozil po Sofiji z ameriškimi avtomobili, kot je bila navada, te vrhuške takrat. In njemu je bilo ime Volodja. Skratka, tu je bil problem. Bilo je ime Volodja, Zeta Todorja Živkova in drame niso igrali. Hočem vam povedati samo v teh, skozi to anekdoto, vam pripovedujem, kako lahko literatura, tudi če je literarna zgodba, ki govori o odnosih med ljudmi in pravzaprav se dotakne družbenega prostora in to je običajno v nekih sistemih, ki so na to občutljivi. No, kljub temu, da sem evidentno pisal literaturo, ki je preko simbolov in atmosfer načenjala bistvena družbena vprašanja, sem ostajal pri prepričanju, da je treba o družbenih vprašanjih govoriti predvsem s članki ali eseji. Umetnost je eno, drugo je pa to. Če se umetnost dotakne družbenih problemov, v redu, če ne pa, in tega ne moremo predpisovati. In ko smo ustanavljali novo revijo, sem prijateljem povedal, da je ne potrebujem zaradi objavljanja svojih literarnih tekstov, ampak zaradi družbene kritike. Seveda na ravni neke intelektualne refleksije. Ampak to so vedeli tudi moji kolegi. Kaj je pomenila nova revija, kaj je pomenila za demokratizacijo Slovenije in za dogodke, ki so bili omenjeni ob plebiscitu, ob kulminaciji teh dogodkov. Upam, da vam ni treba razlagati, čeprav je že 20 let od takrat in najbrž ste se mnogi med vami takrat rodili in bi bilo mogoče dobro včasih obnoviti te dogodke. Meni se zdi, kot da se je vse skupaj dogajalo včeraj, ampak vam se je to dogajalo na začetku življenja. Ampak jaz se spomnim, tudi v moji generaciji se nam je zdelo, kadar so nam pripovedovali o letih 44, 45, kaj tega se nam je zdelo, da je to globoko nekje v zgodovini, nekje v diluviju. In mogoče se zdijo vam tudi dogodki iz časa slovenske osamosvojitve ali demokratizacije Slovenije, takšen davni čas. Skratka, takrat smo prestopili v neko drugo stanje, v neko družbo, ki bi naj bila odprta, demokratična, široka in tako naprej. Jaz sem v vaših letih bil urednik študentskega časopisa Katedra v Mariboru, na univerzi v Mariboru. In takrat sem napisal nek član, nek naslovnik, neko uvodni članek na naslovni strani z naslovom za načelo pluralizma. Težko vam je razložiti zdaj, kaj sem, da si takrat pravzaprav niti nismo mogli ali nismo predstavljali pri mojih 20-ih letih, to je bilo še v konec 60-ih, začetku 70-ih let, kaj je s tem načelom pluralizma. Nismo mislili, da je zdaj to več strankarski sistem, da so to svobodni mediji in vse drugo, ampak želeli smo več kisika, več odprtosti, več izmenjave idej in tako naprej. In je bil moj članek sorazmerno nedolžen, natisnen sicer z debelimi črkami, ker smo bili provokativni, ampak okrog tega se je dvignil strahotno hrup. Sestala se partijska organizacija na univerzi, malo pozneje so uredništvo razpustili in tako naprej. Ampak to načelo pluralizma je potem pozneje preko nove revije in različnih civilnih gibanj resnično zaživelo. In zdaj smo tu. Torej, v prelomu 80-ih in začetku 90-ih je bilo videti, da je tisti ubožni in gluhi čas za nami. Kako je mogoče, da si torej to vprašanje o pesnikih v ubožnem času, o literaturi in angažmaju zastavljamo spet danes? In to ne samo zato, ker se nam zdi, da literarno in vsako umetniško ustvarjanje znova živi v nekem gluhem času, ko ustvarjalnost nima nobenega družbenega, etičnega, celo estetskega učinka,
in da ustvarjalni izzivi na, oziroma odmevi na družbene dogodke in atmosfero v njej nikogar več ne zanimajo, pogosto še samih ustvarjalcev ne. Odgovor je enostaven, ker imamo razločen občutek, da znova živimo v nekem božjem času. To ni samo vprašanje v literaturi, ampak tudi v družbi, globalni, evropski in slovenski. Pred nekaj leti sem v Cambridgeu poslušal predavanje Georgea Steinerja. George Steiner je eden največjih poznavalcev literature 20. stoletja in poznavalec tudi duhovnih tokov v Evropi in svetu. To, kar imajo v vzhodni Evropi po tako imenovani osvoboditvi, je rekel, je čista katastrofa. V gledališčih, kjer so recimo na Poljskem nastajale sjajne predstave, zdaj gospodari Broadway. V knjigarnah se bohoti šund, televizijske postaje ne zmorejo pokazati drugega kot zabavne programe. Steiner seveda ni naivn in v njem ni nobene nostalgije po diktatorski preteklosti. On dobro ve, da je bilo, kaj je bilo takrat v knjigarnah. So bile zelo dobre knjige, je bil Hrabal, je bil Mrožek, ampak so je bila tudi povsod kratka zgodovina VKPB, to se pravi komunistične partije bolševikov. Dobro ve, kaj je bilo v tistih teatrih, poleg Gombroviča ali Kantorja, in dobro ve, da je bil na televiziji samo kakšen Gomulka, tovarniški stroj in delovne zmage. A kljub temu je pričakoval, in mi vsi smo to pričakovali, da bo formacija kulture, znotraj katere se je pravzaprav začel politični preobrat, formirala tudi estetski okus in duhovno življenje v novih demokratičnih družbah. Nismo mogli pričakovati, da se bo zgodilo nekaj povsem drugega. Seveda, deloma so to vplivi, globalizacijski vplivi in vplivi novih tehnologij, deloma pa tudi druge stvari. Steiner, ki je bil zmeraj velik nasprotnik teh instant zabavnih, poplitvenih programov in vsemu, kaj česar zahodnemu svetu prinaša ta kompjuterizacija in televizija, je seveda videl paradoks. Vzhodna Evropa je začela z največjo hitrostjo osvajati najslabše vsebine Zahoda, kar je imela dobrega in ustvarjalnega, pa je z enako naglico opuščala. Namreč v komunističnem sistemu je literatura naletela na nek blok, s katerim se je morala spopasti. In vsaka stvar, ki si jo napisal ali v prizoru v gledališču, je imela neko drugo rezonanco, kakršno ima danes. Če so igrali recimo v Londonu Macbetha ali kakšno, ali recimo Richarda III., če ga poznate, krvavo Shakespeareovo dramo o strašnem vladarju, so jo igrali kot zgodovinsko dramo. Če so to isto dramo igrali v Varšavi, so jo igrali kot dramo o svojih oblastnikih. Dramo o Macbethu so igrali kot dramo o ljudeh, ki so pošiljali druge pred strelske vode, v koncentracijska taborišča, na gulage in tako naprej. Skratka, v zraku je bila neka druga napetost okrog, neko drugo zrače od literaturi. Tudi v Sloveniji so drame slovenskih avtorjev, tudi kakšno moje, malo prej sem omenil Veliki briljantni valček, uprizarjali na ta način. Jaz bi vas rad spomnil, vse je ne poznate, mislim, težko je poznate, omenil, Smoletovo Antigono, Dominik Smole je v konc 60-ih let napisal dramo z naslovom Antigona, ki ni bila replika grške Antigone, ampak so jo ljudje razumeli kot vprašanje o naših pobitih bratih. Namreč Antigona terja od kralja, od Kreona in vseh drugih, da sme pokopati svojega brata, nič drugega ne zahteva. In okrog tega nastane celotna drama. Ampak drama, ki so igrali takrat v mestnem gledališču, jaz se nisem videl, ker sem bil tudi jaz takrat premlad, ampak so mi povedali, da so jo ljudje gledali kot dramo o naših nepokopanih mrtvecih iz časa državljanske vojne in časa po drugi svetovni vojni. Danes se temeljno vprašanje v Sloveniji do tega, recimo do tega vprašanja, če ga samo menim, ni bistveno premaknilo. Čeprav danes vse vemo, vse je znano, na televiziji nam kažejo kosti, vidimo hudo jamo in tako naprej. In literatura nima več te moči, kot je imela včasih, ne samo literatura, tudi dejstva sama nimajo več te moči. To je presenetljivo. Dokaz za to, če hočete, je sprejem Vajdovega filma Katin.
na Slovenskem, ne vem, če ste ga gledali, pred kratkim so ga igrali in presenetilo me je, da tega, te strašne tragedije, Katin pripoveduje o poboju poljskih oficirjev, ki so jih pobili na Stalinov ukaz, ampak na enak način, kot so pobijali pri nas domobrance in civiliste v letu 45. Mene je presenetilo, da recimo ljudje, ki se ukvarjajo s filmom, da so govorili samo o nekih estetskih, dramaturških elementih tega filma, da nihče ni postavil analogije, čeprav je bila metodologija ubijanja ista in tako naprej. Jaz sem o tem pisal za poljski časopis Gazeta Viborša, kako so sprejeli ta film v Sloveniji. Če vas zanima, vam preberem kratek odlomek. Katin Andžeja Vajde, ki so ga to pomlad predvajali najprej v slovenskih kinematografih, nato pa še na nacionalni televiziji, je doživel veliko zanimanje gledalcev v medijih, pa bolj ali manj molk. Kakor da je slovenska javnost utrujena od teme sistematičnega povojnega pobijanja in odkrivanja novih in novih grobišč. V napovedih filma Katin smo brali o razkritju največje evropske laži stoletja. Brali smo o globoki travmi poljskega naroda. Po predvajanju je nekaj filmskih kritikov pisalo o estetskih vrednostih filma in se posvečalo problemom njegove dramaturgije. Nihče pa ni opozoril na univerzalno sporočilo tega pretresljivega dela, ki neposredno zadeva tudi globoko travmo slovenskega naroda. Kajti nekateri organizatorji teh pobojev so se šolali na Mostovski akademiji Dzeržinski, zato ni čudno, da je bila organizacija in metodologija podobna, kot jo vidimo v sklepnih sekvencah Vajdovega filma. Skratka, s Poljakom sem opisal, kako je, mislim, za tisti, oni so me povabili, napisal, kako je mogoče, da gre nek tak film z takim univerzalnim sporočilom popolnoma mimo. In je v Sloveniji šel bolj ali manj mimo. Požel je celo navdušenje zaradi nekih estetskih rešitev, dramaturških rešitev in tako naprej. Nihče pa ni hotel, ali pa večina, ljudje, ki so gledali, so vendar to prepoznali. Ampak ljudje, ki so o tem pisali tega, niso prepoznali. Jaz ne verjamem, da so tako slepi, ali niso mogli, ali niso upali, ampak zakaj niso prepoznali. To so zame vprašanja, ki so vprašanje nekega angažmaja, ki je osnovni etični angažma, ki je osnovni estetski angažma, estetika je tudi etično vprašanje. V takšnem filmu, kot je Gvajdov Katin, ne prepoznati slovenskih pobojev, slovenske travme, se mi zdi najmanj, če rečem, strašna hipokrizija ali pa slepota, ne vem kaj. Skratka, če živimo v takem duhovnem ozračju, je seveda težko, da bo literatura kakorkoli z nekimi novimi vprašanji, ki jih odpira, sploh dosegla ljudi, javnost in o tem govorila na način, ki bo kogarkoli premaknil. No, jaz sem tudi tam napisal za poljski časopis Pod površjem slovenske zgodbe o uspehu, torej zgodbe o deželi, ki se je ob razpadu komunistične Jugoslavije uspela izogniti krvavim peripetijam 90-ih let na Balkanu in se sorazmerno naglo ekonomsko in politično vključiti v evropsko demokratično okolje, se skriva zapuščina, ki jo Slovenci danes že dobro poznajo. Pred časom je bila državna skrivnost, a vendar do nje še zmeraj najraje molčijo. Na to zgodbi o uspehu, to verjamejo samo še Poljaki, če vam, ki ste tu na poslovni fakulteti oziroma kako, fakulteti za poslovne vede, to rečem, najbrž ne boste verjeli, pa v Sloveniji tudi nihče več tega ne verjame, glede na stvari, ki jih spremljamo na gospodarskem in družbenem področju. Torej, na ta članek sem dobil nekaj odzivov poljskih kolegov, ki so bili v glavnem začudeni, ker oni o teh stvarih debatirajo, ljudje literature, ljudje različnih političnih nazorov, različnih ideoloških izvorov, ali kako naj rečem, za vse njih je neka taka stvar, tak film, tak problem, ki ga odpira, nekaj, o čemer je vredno debatirati in o tem govoriti. Pri nas očitno je to drugače. Pri nas ostaja javnost gluha, zato sem tudi dal v naslov tega predavanja besedo gluhost.
literatura in gluhi prostor, umetnost in gluhi prostor.